Gledalke in gledalci, čas je za skok v šport. Danes je z nami Denis Šketako, triatlonec iz Hrastnika in tudi slovenski reprezentant. Gospod Šketako, pozdravljeni. Zdravo. Ozriva se najprej na nedavna tekmovanja, na katerih ste bili. Povejte nam, kje ste tekmovali in kako ste zadovoljni. Ja, vsem skupaj še enkrat en lep pozdrav. Bil sem na svetovnem prvenstvu pred slabim mesecem. Tam sem mogel opraviti z 1,5 km plavanja, 120 km kolesa in 30 km teka. Zasedel sem 14. mesto in tam sem v bistvu tudi videl, kje dejansko je moja forma prisotna letos. Videl sem dejansko, da sem pripravljen tako kot leta 2016, ko sem postal evropski prvak. In ne očitam si nič, pač, da sem bil 14, čeprav je moj cilj bil višje, med top 8, ampak glede na relief proge, tisto, ko se spoznajo malo na kolesarsko, bom rekel, progo, je bilo v 120 km 1600 metrov višincev in tu, bom rekel, za mojo višino ni bilo glih pisana koža. To je v bistvu za predstavo, kot da bi šli 4-krat na Podmejo pa nazaj v center Hrastnika, na primer. In na kolesarskem delu sem zgubil 8 minut, kar sem pa ne tekel predubo, ampak dejansko sem tudi mislil, da bojo konkurenca, da bo na teku malo več izgubila v primerjavi z vami. Ampak ni, bom rekel, je tako 5 minut in se ni dal kaj boljšega doseči. Je pa kolega Jaroslav Kovačič iz bivšega kluba ŠD Posavja zasedel 3. mesto na svetovnem in je tudi eden izmed v bistvu mejnik triatlona je naredil v Sloveniji. S to medaljo. Ja, in mu lahko vsekakor še zdaj še enkrat čestitam. In fajn mi je, ker smo tudi kolega in skupaj treniramo. In sam tako se da, bom rekel, napredovati, da si izmenjaš, bom rekel, podatke, treninge in vidiš, a delaš v pravo smer ali ne. Je kar dobro, da imate lahko na treningu nekoga, ki je osvojil medaljo, dobro merilo to za vas, ne? To je v bistvu najboljš, kar si lahko, bom rekel, tekmoval želi. Je bilo pa to prvo večje tekmovanje v letošnjem letu ali ste se že prej na kakšnih manjših pripravljali na svetovno prvenstvo? Ja, sem bil, osredotočil sem se na duatlon v začetku sezone, saj po svetovnem prvenstvu sem mislil iti takoj na evropsko prvenstvo v duatlonu in sem šel najprej na Malorko, kjer sem bil 5., nato v Grčijo. Na to pa se je naredila neka, bom rekel, tragedija in iz svetovnega prvenstva, ko sem se vračal domov, mi je letalska družba izgubila, bom rekel, celotno tekmovalno opremo in v 10 dneh se še ni vedela, kje je. Govorimo v vrednosti 15,000 evrov. To je kolo in vse. Ja, in bom rekel, me je kar bolelo, nisem veliko spal, bolj sem se ukvarjal z e-maili, klici, kar bom rekel je, kot da bi klical eno čiste tretjo državo. Katera družba je to bila? Ali Italija. Jezikovni problemi predvidevam, da so bili. Točno tako je. In nesrečo sem dobil kolo, ampak sem mogel pa odpovedati evropsko prvenstvo v duatlonu in vse letalske karte, v bistvu celo logistiko se je podrla. In zdaj sem tukaj in se moram pripraviti na bodočo tekmo, ki bo 7. julija v Romuniji. To bo pa polovični Ironman, se pravi spet plavanja, približno 2 km, 90 km kolesa pa 21 km teka. Traso že poznate, vam bolj leži? Traso poznam in bom rekel, da bi mi ta kar ležala, zato ker je bolj taka razgibana, ravninska, z mehkim, bom rekel, klančkam, ampak ni pa tukaj strma, kakor pa naprimer zdaj, ko je bila na svetovnem. Na svetovnem, bom rekel, mi res ni ležala. Sem pa stisnil vse atome, tako, ker jih stisnem na vsaki tekem. Ja, niste ravno grajeni kot kolesarski hribolazec. Ja, tako lahek, majhen, ravno niste. Ko vi gledate takole progo, je kolesarska trasa tista, ki vas najbolj skrbi, kaj ne?
Pa niti ne, no. Ampak jo pa poskušam nekako biti realen, pa oceniti, ali sem jaz za to kolesarsko traso ali ne. Zaradi tega, ker vse vemo, tudi v kolesarstvu Ni vsak za vse. Ni vsak za vse. Zato so etape, kjer dobijo šprinterji šanso, so etape, ki dobijo, bom rekel, hribolazci. In ja, jaz vsekakor nisem hribolazec. No. Poleg tega tekmovanja v polovičnem Ironmanu v Romuniji, za nadaljevanje sezone že imate načrte? Ja, nekaj sem si že naredil plan, ampak dejansko grem iz tekme v tekmo in se mi lahko vse spremeni. Je pa vsekakor v planu september, kjer imam Evropsko prvenstvo v triatlonu, ista razdalja kot leta 2016, ko sem postal evropski prvak. In pa čez en teden, odvisno od regeneracije, ker taka tekma kar zahteva, bom rekel, kak teden do 2 regeneracije. Imam pa še svetovno prvenstvo v duatlonu, ker sem bil pa lani na tej isti trasi 5. Torej letos pričakujete kaj več? Ja, dejansko, kar vidim, kako sem pripravljen, bi lahko rekel, kažejo rezultati. No? Tako bom rekel, na vseh treningih sem pripravljen, bom rekel, bistveno boljše, kot pa pretekla leta. To govorim tudi od leta 2016, ko sem postal evropski prvak. Saj zdi se mi, no, mislim, testi prikazujejo, zdaj pa tekma je pa dan, kakršen ga imaš, je pa itak odvisen od potem je lahko vreme, veter, dnevno počutje, ne? Marsikaj lahko vpliva na tisti rezultat. Bolj dnevno počutje, vreme me ne skrbi. Lahko, ne vem, je sneg, karkoli, to so pogoji vsi isti za vse. Tako da z vremenom se ne ukvarjam. Tudi zdaj, bom rekel, ko je tako slabo vreme, moj pravil je, prej ko se sprijazneš, boljše je. Ja. Raje tekmujete recimo v bolj vročih ali hladnih pogojih, kaj vam bolj godi vašemu telesu? Bolj v vročih, no. Bolj v vročih, zaradi tega, ker dejansko, ne vem, prehiter zmrzlem, po moje, zaradi tega, ker nimam nič. Nobene maščobe. Opremo pa sedaj imate vso na mestu. Ja, zdaj pa je, ja. Čeprav so mi par stvari na kolesu zlomili, ampak tu se še dogovarjamo. Če se bomo, nekaj sem videl, da je šla letalska družba celo v stečaj, ampak nimam toliko moči, da bi sam tu upravljal te stvari, tako da sem mogel dati to osebi predati, pa naj se oni ukvarjajo, zaradi tega, ker dejansko trening s takimi stvarmi, pa če hočeš biti na nekem nivoju, žal ne gre. Polomljena oprema, predvidevam, da je bilo vsaj kolo, ne, v nekem kovčku, posebej pripravljenem za takšno stvar, kako se potem lahko zadeva zlomi? So tudi kovček zlomili. Tako da, ja, tukaj na ahtajo, se jih razumem, jaz jih čisto razumem. Pač tu pride prtlage još in još, ne. In tudi jaz ne bi, bom rekel, kot delavc, da bi prelagal 2000 kovčkov na dan, zdaj ahto pa položil kot svilo. Ja. Važno, da je zdaj vse na kupu in da lahko trenirate. Ko ste se malce ozrla po nedavnih turnirjih, igraš še malce nazaj, zdaj imate že kar nekaj izkušenj, tako v duatlonu kot triatlonu. Ko pogledate nazaj svojo kariero dosedanjo, najlepši trenutek je tisti evropski naslov 2016 ali se kakšen trenutek kosa s tistim? Ja, najlepši trenutek je iz leta 2010, ko sem enega, bom rekel, oživljal, pa sem ga uspešno... Na tekmovanju to? Ne na tekmovanju, kot reševalci iz vode prvi dan. To je bil, bom rekel, kar se tiče življenjski trenutek. Mojih najlepših trenutkov. To je povsem razumljivo. Kar se pa tiče športa, pa vsekakor Evropsko prvenstvo 2016, ki mi je ostal, bom rekel, v spominu in mi bo za celo življenje. In ja, iščem te občutke in dejansko tudi vem, ko so te občutki na treningu,
znam odreagirati v tisti situaciji malo drugače, kot bi odreagiral, če ne bi imel tega občutka. Se pravi, za primer, ker zaganjal bi se, bom rekel, če ne bi imel tega občutka. Tako pa vem, da ni vse v zaganjanju, ampak moramo delati v tem športu strpno in počasi. In jaz pravim, vsak ima svoj ritem napredka. In če si strpen, pa da imaš te pravo voljo, jaz mislim, da je vsak zmožen. Te slejko prej nagradito. Ja, točno tako. Ste tisti dan, ko ste osvojili evropski naslov, ste že kmalu čutili, da je to vaš dan, da ste se dobro počutili, da ste se čutili močnega? Ste vedeli že kmalu? Po 5 urah pa pol. To ni tako kmalu. Ja, sem šele začel dojemati, danes so pa noge te prave in lahko stisnem, bom rekel, celo... To je bilo med kolesarjenjem ali med tekom? To je bilo, ko sem prišel na tek. Ja. Da dejansko danes pa lahko nekaj naredim. In po 20 km teka sem pa dejansko vedel, zdaj pa ne sme zapraviti te priložnosti. In takrat naprej je moja glava bila čisto fokusirana na sam cilj, na tempo, katerega sem vajen. Bom rekel, tudi čez sebe sem šel. In ja, noter veriram, ampak po tekem je bil tak adrenalin, da jaz sploh nisem bil po slabih 8 urah zmatran. Jaz povsem razumem. Sem se ukvarjal s športom, ne sicer tako fizično zahteven kot vi, ampak vem, lahko si včasih fizično utrujen, pa si v glavi tako zbujen, da enostavno ne moreš spati. Dejansko tukaj adrenalina pride, da je... V glavi imam zdaj tisto vašo sliko, ko ste prišli v cilj. Ste že takrat vedeli, to je to, noben ne bo blizu? Ja. Mislim, že pred prihodom v cilj ste se ozirali kaj veliko nazaj? Sem, ja, zato ker jaz imel skozi nek občutek, da je 4 minute te drug tekmovalec za mano. Ampak ker so ljudje tam, bom rekel, 400 metrov pod ciljem, tukaj ne vijali, bom rekel, vsak rok sem si jaz malo stavil, no, pa sem jih nagradil, pač najlepša hvala, ker ste ne vijali. Na kar mi kar eden reče, vzadi je, ne vem, 40 sekund za tabo, ne. Na kar sem mogel še malo pofajtati do cilja, še en šprint skoraj narediti, no. Čeprav, po posnetku gledam, ti šprint je lahko ti tek, ampak meni se je zdel tam dobesedno šprint. In ja, ne vem, kaj naj rečem, super občutki, jaz upam, delam na tem, da bi še enkrat to doživel. Ali je tu sam stopnička na svetovnih prvenstvih ali na evropskih, pač to je medalja, no, ki ostane zmeram v spovidu. Ja, zmagovanja bi se človek kar hitro navadil, osvajanja medalj. Če zdaj greva samo malo na sam trening triatlona, nekaj so že povedala o teh recimo 3 fazah, disciplinah, če lahko to rečemo, torej plavanje, kolesarjenje, tek. Kateremu se največ posvečate na treningih in kateri element je tisti, ki vam je najbolj prirojen, ki vam je najlažji, ki vam je prišel najbolj naravno? Ja, najlažji mi je vsekakor tek. Po moje to zaradi tega, tudi, ker mi je veliko dala tudi košarka v preteklih letih, ko sem treniral 14 let kot mulo. Kolesarstvo sem osvojil. Zdaj, pri kolesarstvu je edini problem je nastaviti te pravo pozicijo na triatlonskem kolesu. Pač 5 ur zdržati na taki agresivni drži je kar problem. In ja, tukaj se, bom rekel, se bolj temu posvečam, da čim bolj aerodinamičen da sem in da lahko razvijam čim boljše moči, se pravi vate. Se pa posvečam največ plavanju. In tu se mi tudi obrestuje, čeprav ne tekem, ne kažem tega še. Trenutno sem... Se pa počutite močnega? Ja, zelo. In tudi občutek za vodo, bom rekel, sem letos dejansko dobil. In
Ne tepete vode, kot pravijo plavalci. Ja, točno tako. Ja. In želim si, da bi lahko pokazal vod tisto, kar prikazujem na bazenu. Zato sem tudi prej rekel, da so rezultati dosti bistveno boljši kot pretekla leta, ampak ta trenutek še, bom rekel, še čakam. No. Ko takole človek gleda kolesarstvo, tek in plavanje, pa ko pogledam vas, niste grajeni kot hribolazec kolesarski, niti kot recimo tekaški dolgoprogaš, bi človek si mislil, da je plavanje vaša vrlina pri triatlonu. Ja, to mi veliko ljudi reče. Ja. Pa temu ni tako. Ne? Ja, ni, je glih kontra. Ja. Dobro, vse, kot ste rekli, potrebuje svoj čas, da se razvije. Sam dajte naše gledalce peljati, recimo zdaj, ko trenirate za tekmovanja, kot se sredi tekmovanj. Povejte nam, kako poteka recimo vaš teden v trenažnem procesu, pa poleg tega, kaj trenirate in koliko, povejte še, kaj pojeste vmes. Okay. Ni treba zdaj povsem natančen urnik, da dobijo ljudje neko predstavo. Razumem, ja. Pač na teden, bom rekel, v nekem recovery tednu, naredim tam približno 12-15 ur tedensko. Tukaj je predvsem nižja intenzivnost, nizka aerobika s poudarkom na kratke, visoke aerobne sposobnosti. Se pravi, ne vem, tu so kak šprinti, ne vem, 15 sekund, 30, tukaj da ohranjamo točno tako, ja. Na to pa v glavnem trenažnem procesu so pa treningi bistveno bolj naporni, večja količina in tam že prehajamo na teden do 22-26 ur tedensko, kar pa se pozna po 3 tednu takšnega treninga, kar konkretna utrujenost. Zdaj glede, bom rekel, če opišem en dan, naprimer današnji, odstal sem ob 6 zjutraj, pojedel sem 3 jajce, 1 avokado, spil latte macchiato, pa sem šel v Celje plavat. Kar močan zajtrk. Ja. In sem plaval približno 1,5 ure. Na to po plavanju imam ponovadi spet kratek premor in obrok. Ta obrok je sestavljen, bom rekel, iz takih lahkih, prevaljivih stvari, kot so, ne vem, kak šejki, ne vem, proteinski šejk, tako da hitro napolnim energijo. Banane, recimo. Ja. Zaradi tega, ker me že čaka kasneje, bom rekel, po plavalnem delu 3 ure kolesa. In na kolesu imam v bidonih ponovadi vodo, nimam energijskih napitkov. Na to pa pride, bom rekel, okrog 3-4 ure popoldan čas za kosilo. In po kosilu imam zvečer še ob 7 do 8, oziroma odvisno od časa, imam pa še tek. Kosilo, piščanec, riž? Kosilo je pa ponovadi sestavljen iz piščanec, pa ena, bom rekel, zelenjava, popečena, čisto malo riža, ja. Izogibam se, bom rekel, testenin. Za večerjo pa pojem ponovadi kar solato. No. Zdaj ne vem, mogoče gledalci bi rad slišali tudi, če sem na kaki dieta pa karkoli. Ja, približek keto diete, zaradi tega, ker je moja tekma le 8 ur in bom rekel, ni primerna za vsakega športnika. Vsekakor ne za športnike, ki tekmujejo za 1 minuto oziroma za 3 ure. Tam še porabljamo glikogen in vso glukozo, ki jo zaužijemo, jo pač uporabimo že v 3-4 urah. Kar je pa, bom rekel, po 6 urah se pa dejansko že telo pač je fajn, da navadiš telo, da te prvo uporablja maščobo, pa potem, da prehajaš na, bom rekel, glukozo, se pravi, to so te geli. In tukaj sem videl en napredek letos. V
v tem procesu sem 1 let pa pol. S to dieto. Ja, in vidim napredek, da dejansko lahko proizvajam neko konstantno moč. Tudi zid realnosti, ko mi pravimo športniki, ga ne doživljam več tako, kot sem ga prejšnja leta, ga dosti lažje prežvečim. No? Je pa opazil sem pa zdaj na svetovnem prvenstvu, na zadnji tekmi, ko na teku dejansko nisem ugasnil in sem imel konstantni ritem od prvega kilometra do konca. Brez vzponov in padcev. Točno tako, ja. Človek, glede na to, koliko kalorij oziroma energije porabite, ne, bi pričakoval morda celo malce bolj močno dieto. Ne? Ja, v kakem stilu? Ja, recimo, da je malce več, malce močnejša hrana, pa me veseli, da ste sedaj pojasnili, zakaj temu ni tako. Tale avokado mi je zanimiv. Ne? Avokado se mi zdi v zadnjih letih tudi več vrhunskih športnikov veliko pojejo avokada. Kaj ima avokado? Zaradi tega, ker ima dobre maščobe in telo rabi te dobre maščobe. In iz maščobe pač dobimo mi energijo. No? Pač včasih je bilo mišljen, po moje, da ne masno jest, ker je nezdravo. Zdaj pa se to malo, bom rekel... Dobre maščobe so slabe maščobe. Točno tako, ja. Ampak ja, tako kot pravim, to ni za vsakega športnika, ni za košarkaša, ni za nogometaša, tenisača. Tudi ni, bom rekel, za maratonca na teku. To je specifična prehrana, res, bom rekel, usmerjena za ta dolgi triatlon, kjer je tekma, bom rekel, 8 ur in se porabijo vse glikogenske zaloge in pač s to prehrano nekako svoje telo navadiš, da dela na začetku že na maščobe. Ko pa maščob ni več, gremo pa na... Ja, točno tako, ja, na gele. Kar se tiče sladkorja, pa potem v bistvu samo prek sadja, oziroma gelov, da bi kakšno sladkarijo si privoščili tole. Jaz bi, ne. Pa si jo ne? Pa ne. Bom rekel, sem tukaj strikten v tem, ampak bi, bom rekel, vse kdaj pregrešim. No. Ni zdaj, bom rekel, tu striktna, zdaj pa... Nikoli v življenju, normalno, mislim, da... Pač jaz se dobro zavedam, da ko bom končal s profesionalnim športom, grem na normalen način prehranjevanja, izogibal se bom vsekakor pohanih stvari, pomfrijo, dunajskih zrezkov, hamburgerjev. Cvrtja torej, ja. Ja, in bom probal poskušati jesti iz vrtov, pač kar imamo doma in čim bolj teh domačih stvari, če bo le možnost izkoristiti. No. Vrtnarite kaj? Pa bi, ne, sam ni cajta, tako bom rekel. Dejansko ga v triatlonu ni, no. Da bi si še to, ampak mi je pa zanimivo. Ja. Avokado sem vas vprašal, zato gledate kaj ameriški rokomet, oziroma saj malce spremljate? Ne. Veste, kdo je Tom Brady, eden najbolj slavnih podajalcev? On je recimo star v 42. letu, se mi zdi zdaj. V kakšnih pogovorih oddajah se pogosto malce delajo norca, koliko avokada on poje, in avokado v sladoled, avokado levo in desno. Glede na to, da ima človek tako dolgo kariero v tako fizično zahtevnem športu, da očitno nekaj dela prav, ne? Zato sem izpostavil tale avokado, ker ga v zadnjih letih se mi zdi, ga večkrat slišim. Smo šele zdaj spoznali prednosti, ne, tega sadeža. Ja, jaz ta, bom rekel, sadež, kako bom rekel, kar ustresno se mi. Ga že poznam, bom rekel, ko sem prvič šel na Kanarske otoke. In te prvič, ko sem ga probal, mi je bil okus tukaj negraužen. Meni je še vedno. Ja, ampak čez čas se ti pa okus spremeni in dejansko brez njega je težko, bom rekel. Kakor naprimer nektir, ko si speče v dopoldanskem času jajca, brez kruha si ne predstavlja, da bi jedel jajca. Tako da isto jaz, brez avokado ta zajtrk ni popolno. Gremo malce na triatlonsko klubsko sceno. Vi ste bili član športnega društva Posavje nekaj let, sedaj pa imate nekako svoj klub, to je Triatlon klub Zasavje, oziroma Triatlonski klub Zasavje, kako pravite, bazira v Hrastniku. Zakaj ste se odločili za ta korak? Za ta korak sem se odločil zaradi tega, ker v prihodnosti želim nekaj v tej smeri narediti v Zasavju.
Ne sicer, da bi zdaj imel, bom rekel, triatlonske tekmovalce, ampak da se, bom rekel, vsi, bom rekel, zasavci spoznajo s tem trem športom. In moj glavni cilj je, kako, bom rekel, ljudi, ko imajo natrpano službo, jih spraviti v triatlon. Tu zdaj, bom rekel, v Sloveniji zveni, ok, zdaj sem pa jaz triatlon, zdaj pa mi gremo trenirati. Ne, tu sem videl v Ameriki in ta način je meni zelo, bom rekel, tak zdrav način življenja. No? Vse mislim, da razumem, recimo, ko vidiš ljudi, ki jogajo, kolesarijo, zakaj ne bi to nekako združili pod nekako to okrilje triatlona? Je to ta ideja, recimo, da bi bilo malo bolj organizirano vse skupaj? Videl sem, da takoj po službi pač mi naredimo napako. Takoj po službi gremo jesti. In ko se ne jemo, gremo na kavč. In potem začnemo razmišljati zadevo, ko bom pa zdaj, pa je ura 6, zdaj pa moram nekaj narediti. Ne? Ja. V Ameriki je glih kontra bilo in glede na njihov način življenja, natrpan, imajo dosti več energije, kakor pa rečemo zasavci, ko jih opazujem, ko so res dobesedno utrujeni od službe. Zaradi tega, ker ko pridejo domov, razmišljajo še kar v službi. Tu je pa, bom rekel, ta sistem, ko ga pa hočem jaz pripeljati v Zasavje, je pa, da bi takoj po službi nekako 20 minut, ne več, 20 minut šli na sprehod, šli teč, en teden se teče, drug teden se kolesari, tretji teden se rečemo plava, četrti teden naprimer kak fitness. In bom rekel, če črto potegnemo, smo zaktivirali vse mišične skupine našega telesa. Hec je pa v tem, da takoj, ko pridemo iz službe, pa če gremo pač mi na aktivnost, koga se naredi, ko pridemo domov. Ja, služba je nekje v ozadju, mi pojemo in dan je pred nam. In tu je ta način, ko sem ga videl, pač govorim zdaj v srednjem sloju Amerike, kjer sem živel. In ja, se mi je ful, bom rekel, tak zdrav način življenja zdaj in ljudje so bili pozitivni, z energijo, da bi še nekaj ustvarili. Imeli so nek cilj. Ne sam služba, pa kdaj bo petek, sobota, nedelja, ampak imeli so svoj cilj, koga narediti v svojem življenju. Ne? Ja, mislim, kdo se je ukvarjal s kakšno fizično aktivnostjo, ve, koliko lahko to vpliva na razpoloženje. Ne? Ja, tako da v bistvu s tem namenom sem tudi ustvaril klub. Zdaj pa je sam še čas, pač glede mene, ker profesionalna, bom rekel, kariera, ker zahteva nekaj časa in energije, da se spravim še v to zadevo, no? In da pač realno tudi izvedem to stvar. No? Je pa, ko človek enkrat začne, je težko potem brez tega. No. Jaz recimo sem zaradi zdravstvenih težav, imam recimo nek svoj, niti približno ne tako zahteven program kot vi, ampak neka hoja, slaba ura, vsak dan potem neke vaje z lastno težo, malce uteži. In moram priznati, da to je že ne samo, da je vadba, to je že ratala delno meditacija, tako kot ste rekli, da super, se malce človek odklopi, stran od vsega tista ena ura, ker mi je bilo sprva težko, sčasoma ne moreš brez nje. Ne. Ja, tako je, ja. Tukaj bi jaz edin upozoril, da jaz ne želim delati na stvari, kakor so, naprimer, ko vidim ljudi, ko grejo teč, grejo kolesariti, grejo plavati, se z neko aktivnostjo ukvarjajo, potem pa to rata neka droga. Se pravi, vsak dan, da se nekaj mora delati. Oziroma sem pico pojedel, zdaj pa moram nekaj narediti. Ne, ni to ta zdrav način življenja. Tukaj spet delamo stres svoje glavi. Se pravi, res, bom rekel, temeljit na zadevi gibanja in zdravega počutja, ne da zdaj mi gremo, ker mi Slovenci smo pač, imamo v krvi, da je treba vsako stvar, ko se primemo, treba je iti na polno in tekmovati z drugimi oziroma
Ne, pač mi smo rekreativci, zdaj pa mi delamo za sebe, delamo z veseljem in Ne za druge. To imam zelo rad, bom rekel, kar se pa tiče profesionalnega športa, pa profesionalno rekreativnega športa, tu je pa že, bom rekel, gladiatorstvo rata. In ni več zdrav način življenja in tu zaradi tega, ker nekateri še hodijo v službo, potem pa še trenirati in se zanemarjajo družine, se zanemarja, bom rekel, prosti čas s partnerjem in tu mi je res hudo gledati, bom rekel, pa videti, da se pač take stvari dogajajo. In tu je, bom rekel, glavni problem rekreacije v Sloveniji, no, kar sem ga opazil. Ja, da se ne izčrpavamo s tem, ne? Ampak je to dejansko nekaj, kar nam služi. Omenili ste službo, a vi ste zaposleni v Slovenski vojski? Tako je, ja. Koliko zdaj, 3 leta? Sedaj bom 3 leta, ja. Ja, služba v Slovenski vojski mi da finančno podporo in sicer brez nje kot triatlonec si ne predstavljam. Zaradi tega, ker v triatlonu nimamo klubov. Govorim, so društva, so klubi, ampak nimamo klubov, kot so naprimer, ne vem, za lažjo predstavo, Union Olimpija, Da bodo skrbeli za treninge, opremo, tako naprej. Ja. In nažalost, ker ni klubov, mi, bom rekel, Slovenska vojska pomaga, bom rekel, številka 1 pri samem mojem projektu športne kariere. In ja, tukaj se dejansko vidi, da tudi Slovenska vojska podpira gibanje in to mi je zelo všeč, no, se strani njih. Je veliko športnikov, ne, tudi v tej športni četi, ki so v panogah, ki niso morda tako komercialno močne, pa da se jim potem pomaga, da dosegajo vrhunske rezultate. Se mi zdi, da potem to dobro tako za vojsko, kot za tistega, ki je zaposlen v vojski. Ne. Ja, tako je, ja. To je kar reklama za našo vojsko. Hobi, ostane kaj časa? Žal ne. Vrtnarjenje? Ja, vrtnarjenje, ja. Žal ne. Včasih, bom rekel, prve 2 leti, ko sem se ukvarjal s tem športom, sem še imel nekako rekreacijo košarko, a pa kak sprehod. Zdaj pa moram reči, da ni. No. Nažalost, pa boljša polovica. Ja, ga izkoristimo tako, da gremo, ne vem, primer, gremo za 3 dni na Bled, ampak moram jaz biti skozi aktiven. Zaradi tega, ker, kako bi vam to predstavil, tudi najlažje, efekt bolnice, ne vem, če poznate, se pravi, če gremo mi spat, če smo v bolnici 1 teden na posli, vemo, da po 1 tednu mi ne bomo mogli hoditi. Pač naša hoja bo taka malo bolj čudna. Se bojite, da bi se vam poznalo? Moramo delati ta tonus mišice moramo vzdrževati, ohranjati. Ja, in dejansko žal ta šport pa zahteva, bom rekel, 3 discipline in s plavanjem ubijaš tonus kolesarski in tekaški, s tekaškem pa kolesarskem pa ubijaš glih obratno, plavalnega. In moraš biti skozi v nekem kontaktu. Zdaj, razno v primeru, če ni tekem oziroma da ni, bom rekel, kakšnega konkretnega cilja. Takrat pa vsekakor bi si vzel, bom rekel, tudi kak teden dopusta. Ampak zaenkrat ni tega, ker sem imel, ne vem, če veste, 2017 prometno nesrečo in v tistem letu do 2018 sem se lovil, bom rekel, zelo. In takrat sem videl dejansko, koga je to, ko ti 2-3 meseca zgubiš, nič športa, koga se naredi, ko priješ nazaj v vodo oziroma na kolo ali pa tek. Ja, jaz recimo sem imel podobno izkušnjo, pa že nekaj let nisem več aktivni športno. Ja, 2-3 mesece, če mora človek ležati to, da potem priješ nazaj, postaviš vse tiste mišičevje tako, kot je treba in ga utrediš, to je kar hudo. Kako pa partnerka prenaša vse te vaše treninge? Vas kdaj tako nekaj grdo pogleda, ko se tako obujete copate? Ne, ampak
tukaj moram pa reči, da imam partnerko, ki me ne 100%, ampak kar 200% podpira, razume. Oba vema moje cilje in ne vem, red bi se jih zahvalil, ker Brez nje ne bi šlo, da. Ja, tudi na tekmovanjih oziroma na kakšnih drugih dogodkih poskrbi, točno ve, kaj ja želim, kaj ne, in takrat, kadar je tekma, poskrbi tudi, bom rekel, za medijske stvari, da sem čim manj obremenjen in tako osebo je težko najti. No? In jaz sem zelo vesel, no, da smo se spoznala in da dejansko živimo skupaj in ja, nimam besed. To skupno no. pot, ja. Kako Ja. dolgo ste že skupaj? Zdaj smo že 7 let. Že kar lepa doba. Ja. Greva k zadnjem delu oddaje, bo šla malce stran od triatlona. Katere druge športne panoge še spremljate, za katere športnike navijate? Poleg košarke predvidevam. Ja, malo spremljam kolesarstvo, če mi le dopušča čas. No. Zdaj, glede mojega časa, res ne spremljam veliko športa. No. Predvsem, če mi pa dopušča čas, pa spremljam kolesarstvo, košarko, nogomet, ampak to sam, bom rekel, te glavne tekme. Da sem, bom rekel, vsaj malo v kontaktu, ampak mislim, da, bom rekel, ko se z nekaterim pogovarjam, da sem še premalo v teh kontaktih in dejansko sam svoj fokus v moji disciplini in to je to. Ja. Okay. Na katerih spletnih straneh ste najbolj pogosto? Ja, triatlonski. To pa so, recimo v Sloveniji imamo kakšno specializirano? Žal ne, sem pa na tujih, pa na glavni pač triatlonski strani, bom rekel, od Svetovne zveze. Ja. Najljubši film? Kakšen triatlonski? Ne, Ker nekaj jih je, ne? Triatlonskih filmov. Najljubši film bi rekel Armageddon. Armageddon, dobro. Klasika. Najljubša TV serija? Je Prison Break. Pred nekaj tedni je tukaj sedel nekdanji nogometaš Maribora Nejc Potokar, enak odgovor. Prison Break. Se mi zdi, da ljudje te naše generacije smo gledali podobne serije. Kakšno glasbo poslušate? Vse, kar gre v uho. No. Drugače pa najraje imam rock, Queene in tako dalje. Super. Če bi se preselili iz Slovenije, zdaj govorijo za stalno, kam bi se? Na Malorko. In tu zaradi tega, ker je malo pridiha Dalmacije, bi si pa želel še malo pridiha Kanarcev in takrat bi se pa ziher preselil. Pred kratkim sem bil na sosednjem otoku, na Ibici, vas posem razumem, tele Baleari imajo svoj čar, nasploh tale sredozemska Španija. Če bi lahko šli na kavo, kosilo, večerjo s katerokoli znano osebnostjo na svetu, ni nujno, da je seveda športa, show biznis, biznis, karkoli politika, kdo bi to bil, zakaj? Ja, zaenkrat v tem trenutku, ker vem, da v triatlonu je veliko informacij še neodkritih, bi vsekakor šel z Janom Frodeno. To je pač najboljši triatlonec na tem planetu in bi ga povprašal par takih stvari, bom rekel, o prehrani, če to drži. Avokado. Pač sama sistematika treningov, to bi me predvsem zanimalo. Drugače pa, če pa se ne bi ukvarjal, bom rekel, športom, bi pa verjetno šel, ne vem, kakem Gordon Ramsay, da bi malo povedal, kako je treba dati kaj na pono. Ta bi bil kaj zanimiv sogovornik. Zelo energičen, ampak zelo zanimiv. Deniške, tako jaz se vam zahvaljujem za ta obisk v našem studiu. Jaz vam želim vse dobro na vseh naslednjih tekmovanjih, pa seveda ne samo vse dobro na športnih prizoriščih, ampak tudi v vseh zasebnih izzivih. Ja, najlepša hvala. Gledalke in gledalci, to je bil Skok v šport z Denisom Šketakom. Hvala za pozornost, ostanite na ETV. Srečno!